Konec koncev Finska v tem trenutku ruši svojo vlado in na direktorskem mestu te televizije je socialdemokrat, ki je bil tudi svetovalec prejšnjega predsednika in seveda bo naredil vse, da bi tudi preko Slovenije rušil lastno vlado. Mislim, da je to njihova notranja zadeva, ampak ne smemo pa dovoliti, da kdorkoli meša v domače posle Slovenijo.